tudi sam postopek gradnje oziroma kako zdaj priti do tega, da se neka hiša zgradi, bil relativno zelo podoben današnjemu. Torej, kot prva stvar je bila to, da so lahko hiše gradili oziroma gradnje izvajali dejansko samo pooblaščeni mojstri. Torej, tisti, ki ni imel, bi rekla, koncesije, če temu rečemo tako, mesta oziroma države in ni bil pooblaščen, torej dejansko ni smel graditi in so seveda bile predpisane izjemno stroge kazni. In sam postopek, mi danes pravimo, kako smo zbirokratizirani, pa ne vem, pravimo mali milijon nekih dovoljenj, če gradimo neko hišo. Dejansko so ti postopki bili v veljavi že tam od druge polovice 18. stoletja, ko je za vsako posamezno gradnjo bilo potrebno gradbeno dovoljenje. Torej, bilo je potrebno vložiti vlogo na ustrezni urad, torej, ki je to vlogo pogledal, jo predložil ustreznemu gradbenemu, torej ustrezni službi, ki je potem razpisala komisijski ogled, potem so torej pogledala ta načrt, ki je bil predložen, šla na lico mesta, torej na lokacijo, kjer je moral biti prisoten mojster, prisoten lastnik in vsi sosedje, ki so dejansko morali dati soglasje k tej gradnji in potem so lahko začeli graditi. In ko je bila stavba zgrajena, torej je mogel lastnik znova prositi za komisijski ogled, znova so prišli inženir, mojster, vsi sosedje in so potem požegnali to gradnjo. Ko je bila gotova. In če se je ugotovilo, da je dejansko bilo karkoli, torej ni bilo v skladu za tistim načrtom, ki je bil dejansko predpisan, so bile kazni izjemno visoke. V bistvu je to bil, ne samo, da so plačali kazni je plačal lastnik, kazni je plačal mojster, poleg tega je bil pa vpisan v kazenski register mestne občine in to, da je bil na sodišču vpisan v kazenski register, je dejansko bil silni prekršek. En izmed večjih prekrškov. In pravzaprav si nihče ni, oziroma zelo malo je bilo takih, ki so si dovolili recimo narediti kakšen taki prekršek, ker so vedeli, da je kar precej po žepu, bi rekla, udarilo, če bodo kršili. Nad gradnjo sanitarij. Namreč druga polovica 17. stoletja, pravzaprav druga polovica 19. stoletja je čas, ko izide ta gradbeni red za Vojvodino Štajersko, v katerem natančno predpišejo, kako mora biti hiša zgrajena. Torej, da mora biti, ne sme več biti lesena, mora biti grajena z opeko, mora biti pokrita z opeko, mora imeti štedilnik, ki je obzidan, do tedaj namreč niso imeli, torej so poznali samo, lahko bi rekla, kurišča, nekje odprta ognišča. Zdaj so pa predpisali zidan štedilnik in pa dimnike. Namreč v mesto je prihajalo do precej prvič do požarov, mesto je parkrat pogorelo in pa predvsem do mnogih smrtnih slučajev, ker so se ljudje zadušili, ker ni bilo pravilnega zračenja in se je kurilo v prostoru, kar je potem vodilo dejansko do zadušitev in to je stvar, ki so jo hoteli tudi rešiti. In predpisali so takrat seveda tudi, da kako morajo biti zgrajena stranišča v hiši, ker takrat so začeli v hišah postavljati tudi sanitarije. In ljudje so se pritoževali predvsem na tem, da lastniki niso praznili greznic in da je silno zaudarjalo in da greznice niso bile pravilno speljane, da so bile speljane, ne vem, mogoče proti sosedovemu oknu ali pa proti nekemu zidu, kjer je potem to seveda povzročalo določene tako težave. In tega bilo potem dejansko kar precej, zdaj to so bolj ali manj uspešno na nek način reševali. Je pa predvsem to bila težava, ampak verjetno je to bila težava tudi za samim terenom. Tukaj recimo predvsem na Gosposki ulici so imeli teh težav izredno veliko, pa na Poštni, pa na Vitrinski ulici se je iz gradiva razvidno, da so se te težave dejansko tako. Pri načrtih mogoče tudi zanimivo, ti načrti niso samo, bi
pomembno tudi umetniško vrednost. Sploh tisti, bi rekla, zelo stari. Recimo, hranimo en načrt iz leta 1794 in sicer gre za zvonik Mariborske stolnice, ki ga je narisal mojster Hildebrand, ki je bil dejansko tudi ta, ki je, bi rekla, to gradbeno reformo v Avstriji izvedel. In ta je res, bi rekla, torej ima eno tako umetniško vrednost. Tudi sami načrti so se potem zelo spreminjali, torej najprej, bi rekla, nekateri tudi risani na različnih materialih in potem kasneje, tam na prelomu stoletja se pa dejansko začnejo pojavljati že, bi rekla, zdaj rekla industrijsko narejeni, ampak načrti, ki so že v kopijah in so že, torej niso več risani na roko, ampak so torej razmnoženi, torej tisti modri načrti, kjer je narisan negativ, pa so se potem otisnili in jih je bilo potem že v več izvodih, niso bili več, bi rekla, unikatno narisani. In to se potem pač s časom spreminja in potem postanejo že bolj, tako bi rekla, podobni današnjim računalniško izrisanim načrtom, ko imamo cel kup verzij, recimo